Vse okoli nas, narava, živali, ljudje, so v bistvu, če jih tako pogledamo, malo s priprtimi očmi, pa si predstavljamo, kako bi jih poenostavili, sestavljeni iz enostavnih oblik. Katere so enostavne oblike? To je recimo krog, pa kvadrat, pa pravokotnik, pa trikotnik, pa recimo elipsa. Tako, to poznate. Pa dajmo zdaj poskusiti že kar iz teh likov, ko so ploščati, sestaviti eno žival. Recimo, jaz bom ptička narisala, pa bom uporabila krog, elipso, takole jo bom skupaj združila. Tukaj le bom narisala trikotnik za kljunček, pa trikotnik za rep, tako kot da je tukaj le noter, ne bom celega narisala. Potem pa recimo, da razpolovim elipso, pa to uporabim za krilo. Tako, da poenostavim. To je pa zadaj. Še nogice. Takole. Tako. In zdaj, ko imam narisanega ptička preprosto, pa lahko to obliko malo povežem. Recimo to glavo tukaj povežem s trupom, pa tukaj le, pa kljun malo drugače oblikujem, recimo takole, pa naredim, no, očka bi lahko tudi že prej, tako, tukaj le še manjka, tako, poudarim trebuh, pa ga povežem z repom, tukaj iz repa izpeljem ven peresa, poudarim krilo, pa dodam peresa. Pa povežem skupaj, pa tukaj. No, tukaj naj vas spomnim na tisto, kar smo se zadnjič pogovarjali, da tisto, kar je bolj spredaj, da naredimo z malo debelejšimi črtami. Tako, recimo, pa je en preprost ptiček nastal. To sem zdaj jaz risala iz glave. Ko pa rišemo opazovanju, si moramo tudi poskusiti s temi oblikami pomagati. To lahko čim več vadite zdaj z risanjem po opazovanju. In recimo gledate muco, pa rečete, aha, muca ima glavo, ki je bolj okrogla, pa trup ima takole recimo bolj takole kot eno, kako bi temu reklo. No, recimo ena čudna elipsa ali pa taka klobasa. Dobro. No, recimo. Je pa potem tako, da ti liki so ploščati. Če pa hočemo stvar risati bolj tridimenzionalno, to pomeni bolj, da izgledajo bolj ta prave, bolj prostorske, moramo te like pretvoriti v 3D oblike. Pa jih zdaj samo na hitro narišem. Kroglo. Oziroma, včasih je pomembno že samo to, da si znamo predstavljati, da je tista stvar tridimenzionalna, recimo, pa je takole kocka, to je treba. Telesa je treba kar veliko vaditi, da jih znamo narisati. Zdaj jaz tukaj samo na hitro pokažem. Ne bom niti razlagala preveč, tako. Recimo piramida, lahko je stožec, lahko je iz kvadrata se začne, pa narišemo piramido. Lahko se začne iz trikotnika, pa nastane taka piramida, prizma. Tako. Vse te stvari tudi lahko razpolavljamo, takole, kot da bi pomarančo prerezali. In iz tega sestavljamo stvari. Vam bom pokazala na naslednjem videu.